obižimo Slovenijo s prijaznimi potmi. Izstreleni ti spletamo za dobro vseh ljudi. Lepo pozdravljeni, spoštovani dr. Ernest Petrič. Ste mednarodno uveljavljeni pravnik, verjetno ste človek z najboljšimi kontakti v mednarodnih krogih eminentnih pravnikov. Seveda pa ste kot tak tudi odličen poznavalec evropskih in slovenskih družbenih in političnih razmer. Dr. Petrič, povejte, kako bi na kratko ocenili sedanje družbene in politične razmere v Sloveniji, kako tudi seveda v evropski skupnosti? Hvala lepa za vabilo. Hvala lepa tudi za vaše prijazne besede. Seveda, mogoče bom rekel takole malo čudno, zelo zapleten je problem, zelo zapleten je položaj v Evropi, pa tudi v naši domovini. Stvari niso enostavne in se ne dajo, kako bi rekel, reševati takole, kar zlahka, na časih rečemo na horuk. Pred velikimi dilemami stojimo, ne? Evropa stoji pred dilemami, kako na nek način ohraniti tisti položaj, ki ga ima, ki ga je imela, ko je vendarle eno od središč pozitivnega v svetu. Marsikaj negativnega je Evropa storila tudi v zgodovini. Vsi so. Ne samo. Zgodovina je pač zapletena, dobro se prepleta zlom. Ampak Evropa je dala človeštvu zelo, zelo veliko, ne samo v materialnem smislu, ampak v duhovnem smislu. Velike ideje, ki še vedno dominirajo v našem času, na vse zadnje demokracija, na vse zadnje enakopravnost, nediskriminacija, spoštovanje človeka, vse to je Evropa dala človeštvu. Lahko smo ponosni na to. To rečem zato, ker včasih se nam zdi, kot da smo naredili vse narobe. Daljše od tega. Strašen prispevek svobodi človeka, njegovemu dostojanstvu. To je pa najbolj pomembno, veste. Človek teži od tistih davnih, davnih časov, ko smo hodili še malce čudni, ne, po svetu, mogoče po štirih nogah, ampak vendar je vedno neka težnja po več svobode, več ustvarjalnosti, več demokracije in tako naprej. Ampak tako kot stvari stajijo danes, neke vrednote, ki so vladale tisočletje in več, razne inštitucije, vse to je v zadnjih dveh, treh generacijah prišlo pod vprašaj. Veliko zmešnjave je, veliko nejasnosti, na vse zadnje celo, kaj je prav in kaj je narobe. In zelo veliko vprašaj je na tem, ali Evropa lahko še pravzaprav to svojo pozicijo v svetu, od česar je pa odvisno blagostanje naših vnukov, pranukov, pa tudi njihova varnost, a lahko še Evropa to ohrani, ne? Iščejo se stvari, korak sem, korak tja, posebej učinkovito, včasih ta Evropska unija ne deluje. Razlogi za to so pa zelo, zelo kompleksni, njih mi težko obdelava v 15 minutah. En del tega je pa tudi naša domovina. Smo del tega sveta. To se, vse to se na nek način tudi pri nas čuti, reflektira. Imamo pa še neke svoje, potem specifične probleme. In eden od teh problemov je ta, o katerem bo verjetno danes rekla še beseda dve. Preveč smo razklani. Nismo še uspeli postati neka, bom rekel, normalna demokratična družba. Družba, v kateri so razlike, se je bistvo demokracije je to, da je to en politični sistem, v katerem lahko koeksistirajo razlike, razlike v pogledih, razlike v ideologiji, ampak vendarle je tu en prostor, kjer se to brez nasilja, brez sile demokratično usklajuje. In na nek način je pravzaprav to bistvo tistega, čemu rečemo ustavna demokracija. Mi pa imamo izgleda iz različnih razlogov, o čemer bi se dalo spet dolgo govoriti, ne, še nek položaj, ko pravzaprav težko sprejmemo to, da se čist nič ne strinjava morda midva o neki stvari. Ali pa o več stvarih. Ampak vendarle smo se pripravljena pogovarjati, se zavedava,
zlasti če imava neko funkcijo, da nosiva odgovornost za to našo skupno celotno družbo. In ta razklanost, ta bi rekel, nezmožnost funkcionirati kot neka normalna, pravim še enkrat, normalna demokracija, ker danes imajo glavno besedo desni, jutri imajo glavno besedo levi, na volitvah se o tem odloča, upajmo, da demokratično, brez kakšnih zlorab in tako naprej. Ne. To nekako izgleda, da Slovenci nismo sposobni to konzumirati. Nekako vse ali nič, konflikt, prepir, presneta reč. Jaz moram reči, sam osebno, negujem številna prijateljstva z ljudmi na levi in na desni. Ne strinjam se včasih s temi in včasih z unimi, ampak jih spoštujem in se zavedam, da je potrebno za to, da bomo šli naprej in da se ne bomo obremenjevali, se imamo drugih problemov dosti, realnih, s temi našimi razklanosti, da je treba res včasih stopiti malo korak nazaj, pa razumeti, demokracija je prostor za vse. Prostor za vse. Najbolj različne. Tu se pravi več tolerance in strpnosti, verjetno. Če bi zelo poenostavila, ne? Toleranca, medsebojno spoštovanje. Tudi, ko govorimo potem o raznih teh rečeh, ne, sovražni jezik in podobne zadeve. Jaz vedno pravim, vsak mora najprej pred sabo, sam pred svojimi vrati pospraviti. Jaz moram paziti, da ne bom žalil. Jaz moram biti in tako naprej. Ne. Tako da, evo, ko ste me že tole spraševal, stvari so pa zapletene. No, da malo zaključim optimistično. Ko pa gledaš Slovenijo, zdaj, ko sem se pelal semle, pa vidim tovarne, tule, pa v naselju pred vami, pa proti Ljubljani, pa tako naprej. Slovenija je razvita dežela, z visoko stopno izobraženosti, sposobnimi ljudmi, tudi dobro živimo, tudi socialna je v veliki meri, nič ni idealnega, nikjer na svetu ni nič idealnega, ampak vse pogoje imamo za to, da živimo kot neka razvita družba in funkcioniramo kot neka normalna demokracija. Dr. Petrič, poglejte, v svoji bogati strokovni in pa politični karieri ste sodelovali s številnimi tujimi in domačimi nosilci najodgovornejših funkcij. Tudi sami ste bili predsednik ustavnega sodišča. Kaj bi priporočili mlajšim in mal izkušenim nosilcem najodgovornejših funkcij, ki bi želeli čim bolj pozitivno in uspešno delovati za prihodnost Slovenije in tudi Evrope? Kakšen je vaš nasvet morda? Glede, jaz sem vedno tudi pri svojem pedagoškem delu, še zmeram predavam na dveh fakultetah. Ne. Vedno cenim in uspodbujam mlade ljudi, da skušajo pravzaprav izživeti tisto, kar je v njih. V njih je pa ena želja po ustvarjalnosti. Človek hoče narediti nekaj več, hoče narediti malo boljšo hišo, hoče imeti lepši vrt, hoče biti bolj uspešen v službi in tako naprej. Enostavno pravzaprav izživeti tisto svojo svobodno, kreativno, svobodno ustvarjalnost. Jaz mogoče to lahko rečem še z nekega drugega vidika. Veste, ko sem bil kot mlad znanstvenik, raziskovalec, ne bom rekel znanstvenik, raziskovalec, ne, v tistih časih sem moral zelo paziti, kaj sem napisal. Zelo sem moral paziti, koga sem citiral. In tako naprej. Tam z teh omejitev na nek način ni. Prostor je odprt. Ljudje gre lahko po svetu. Mladim bi rekel, iščite sami svojo pot. Zavedajte se, da ste tako rekoč božanska bitja ljudje. V sebi imate velike potenciale. Razvijajte jih. Hotite nekaj več. Nekaj več. Ne bi zadovoljen glih s tistim, kar je, pa se pol nič več ne zanimam, pa nič več ne brigam. In zavedajte se tudi v tem družbenem pogledu, da je treba, da je usoda, bi rekel, pa tudi blagostanje te države, te naše skupne domovine, odvisna od nas vseh. In v tem smislu pravzaprav, kaj je potrebno? Sodelovanje, medsebojno razumevanje, toleranca, dialog, nek optimizem in tako na. Ne pa neka želja po, kaj ne rečem, razdiranju, uničevanju. To
To nas ne bo pripeljalo kamor naprej. V Sloveniji se zdaj v tem trenutku pojavljajo številne pobude za več sodelovanja in povezovanja, kar je verjetno posledica vseh teh hudih in ostrih političnih konfliktov in delitev v slovenski politiki in tudi seveda v družbi. Tudi sami po svojih močeh podpirate te povezovalne pobude. S kakšnim pristopom je po vašem mnenju možno doseči, da bodo pobude za sodelovanje postale uspešnejše od tistega delovanja, ki ljudi razvaja? Imate recept, dr. Petrič? Recept, verjetno nekega čudežnega recepta, ni, ne? Ampak spet bom ponovil to, kar sem že v bistvu rekel. Neka pripravljenost na dialog. Pripravljenost tudi na neko sodelovanje. In hkrati neko zavedanje, da se bistvo stvari v neki družbi, napredek, doseže samo z resnim delom. Same velike besede niso dovolj. Treba je resno delati. Treba se je resno soočati s problemi. Skušati dobiti čim širše soglasje tistih, ki hočejo nek problem spremeniti. In zdaj, ker smo tako, bi rekel, razklani, preveč razdvojeni, ker nekako ne pridemo do tega, da bi naš demokratični sistem začel delovati sproščeno, tako kot v raznih drugih sosednjih državah, severno in zahodno od nas, je verjetno prav, da se iščejo neke pobude, kako bi pravzaprav te jarke razdvojenosti presegli. V tem smislu moram reči, jaz osebno, kot človek, kot Ernest Petrič, nimam nobene stranke, nimam nobene inštitucije za sabo, podpiram to težnjo k premoščanju razkola, k premoščanju razdvojenosti. Ne. Podpiram to in zato sem tudi vedno z veseljem zraven, kadar se pogovarja o premoščanju razlik, kadar se pogovarja o postavljanju mostov, pri čemer seveda, da se prav razumemo. Jaz nimam nič zoper razlike. Bog nadej, da bi hoteli biti vsi enotni. Tiste družbe, ki so težile k enotnosti, so končale v tragičnih situacijah. Ne. Razlike so tu. Mi dva sva si različna. Ljudje smo različni. Različne poglede imamo. Ampak problem je v tem, da razumemo, da vse v demokraciji, vse to lahko koeksistira in možnosti imamo za to, da kljub razlikam najdemo neke forme sodelovanja za skupno dobrobit. Dr. Petrič, zdaj nekateri ugledni posamezniki slovenskih kulturnih in intelektualnih krogov so prišli na idejo, ustanavljajo gibanje Povežimo Slovenijo. Zdaj, kako bo s to, s kakšno obliko, seveda to bomo videli v nadaljevanju. Zanima me, ste vi pripravljeni sodelovati in seveda tudi potem kandidirati na tej njihovi listi? Gledaj, jaz sem vsekakor pripravljen sodelovati tako rekoč pri vsaki pobudi, za katero menim in ocenim, če smem tako reči, ne, da pravzaprav teži k dialogu, povezovanju, kar praktično tudi potem pomeni k reševanju problemov, ne pa k prepirom in tako naprej. To sem sigurno pripravljen podpirati. Poznam ogromno ljudi, ki pravijo, Slovenija je preveč razklana, preveč razdvojena. Glejte, jaz zdaj bom nekaj rekel, kar skoraj da gre potem že malo v dnevno politiko. Ko so bile zadnje volitve v državni zbor, kar me je res razočaralo, moram reči, ljudje, ki sem jih poznal, po njihovih stališčih, pa tudi osebno, je glavno sporočilo, ki je bilo, s temi se pa sploh ne bomo pogovarjali. Yeah. Pa to je bilo zame nekaj nepojmljivega. Moramo se pogovarjati, še zlasti, če smo si različni, če imamo različne poglede, pa se živimo v skupni domovini, vsi smo za nje odgovorni, koalicija in opozicija. Mora se pogovarjati. Ta drža, to me takrat, moram reči, kar v slabo voljo spravil. Redko kaj me spravil v slabo voljo, ampak takrat sem si pa res rekel, pa presneta reč. Ljudje, ki jim zaupamo, da bodo vodili ta narod, pa pravijo, še pogovarjati se nočmo. Že od začetka zgrešena filozofija, če poenostaviva.
Pa morda še tole, v čem vidite pomen povezovalnih gibanj, kakršno je gibanja Povežimo Slovenijo? Glejte, jaz nisem tu zavzel nobenega stališča glede stranke. Ne. To jaz, takrat, ko je tole bilo in ko sem jaz tu to podprl, ne, to idejo, mnogi so me klicali, ampak jaz sem tega navajen že 50 let, da so me klicali, eni so zmerjali, drugi hvalili. Ne. Kaj pa zdaj to? Ustanavlja stranko, sem rekel. Jaz nobeno stranko ne ustanavljam, res jo ne. To je za mlajše ljudi, da ustanovijo stranke. Ampak sem rekel, ampak zakaj vas pa to moti? Sej, vsak lahko v demokraciji ustanovi stranko, kaj je s tem narobe? Pa daj se od tega distancirajo, od česa? Da eni tam skušajo neko stranko ustanoviti, ko bo ta stranka pokazala svoj program, bo mogoče slovalo za njo, kdo ve. Ne? Ampak do stranke ustanavljati pri nas dovoljeno. Še bolje pa ne samo dovoljeno, ampak dobrodošlo, da prihajajo na plan pobude, ki težijo k, recimo, povezovanju, ki težijo k dialogu. Pa presneta reč je tudi naš šef države, predsednik Pahor. Govori o tem in pravi ima, da o tem govorim. In vesel sem, da o tem govorim. Vesel sem, da se čuti in to tudi reče predsednik vseh Slovencev. Desnih, levih, rdečih, zelenih, rumenih, vseh. To je njegova funkcija. Njega so na nek način vsi izvolili, tisti, ki so glasovali zanj in ki niso. In mislim, da je to ena prava, prava drža. Ne pa drža, še pogovarjati se nočemo. Ali pa ultimati, pogovarjal se bom samo, če boš to, pa to, pa to. Se celotno človeško življenje je pravzaprav nek dialog, neko soočanje razlik, iskanje rešitev na te rešitve in tako naprej. Na vseh ravneh. Sej neka, včasih so neke stare stvari zelo preproste. Nekje je menda že Engels zapisal, da tudi v politiki in tudi v mednarodnih odnosih gre pravzaprav za isto, kot gre v odnosih med ljudmi. In v odnosih med ljudmi je pa najbolj važno verjetno to, da znamo govoriti. Pa se lahko pogovarjamo. Zagotovo. Doktor Petrič, hvala lepa za vaše razmišljanja, za vaše predstavitve vaših razmišljanj, idej. Jaz vam želim seveda silo uspešno delo še naprej, karkoli boste počeli, naj vam vse uspe. Predvsem ostanite tudi zdravi, to je danes največja vrednota, kot vidimo. Hvala lepa in upam, da se še kdaj srečava. Hvala, hvala lepa za te lepe prijazne besede. Tudi jaz želim vam osebno in vaši televiziji vse dobro. Prav je, da imamo take televizije. Ljudje hoče tudi kaj slišati preko televizije, kaj se v njihovi skupnosti dogaja, pa kako se določene stvari razvijajo. To je zelo lepo. Hkrati se pa moram reči, se upravičujem, če sem mogoče malce poenostavljal nekatere stvari, ampak presneta reč, od vseh nas je odvisno, kako bo nam, našim otrokom, našim vnukom, pravnukom in tako naprej. Za vse to se moramo pa verjetno res pogovarjati. Povežimo Slovenijo. Lepo pozdravljeni, gospod Janez Podobnik. Ste človek z dolgoletnimi političnimi izkušnjami, upravljali ste najodgovornejše funkcije, ampak potem v nekem trenutku ste se pa umaknili, ne? In ni bilo nekako kaj dosti več slišati o vas, seveda z političnega parketa in stališča. Zdaj kot zdravnik, dolgoletni župan in poslanec, pa tudi predsednik državnega zbora in minister, kako gledate zdaj na slovensko politično stvarnost in potencial povezovalnega gibanja, kakršno je gibanje Povežimo Slovenijo, kako ocenjujete? Veselim se te inovativne politične pobude. Moja izkušnja v funkcijah, ki ste jih omenjali, je ta, da na koncu vendarle ste seštevanje, ne pa deljenje. Vključevanje, ne pa izključevanje. Dejstvo je, da se je slovenska politika, slovenska družba znašla v zelo resni situaciji ideološke razklanosti, polarizacij, nedialoških
vzdušji. Jaz nisem idealist ali pa romantik. Se zavedam, kaj pomeni zverenjak v navednicah v političnem smislu. Ampak v ta prostor je potrebno vstopati na drugačen način. Drugačnost je v tem, da greš preko politične sredine, da svoje politične programe vabiš ljudi različnih prepričanj, jih pri tem spoštuješ, najdeš pa korektno metodo, da tisto, kar najboljšega prinašajo s seboj, ali so to politične stranke, ali so to gibanja, ali so to lokalne liste, ali so to mišljenjske skupine, nevladne organizacije, posamezniki, da tisto, kar je najboljšega, prinesejo na skupno mizo. Kaj pa je okvir takega sodelovanja? Dobra ideja je v tem, da je to sidro slovenske ustave, spoštovanje slovenske ustavnosti, da pri nekaterih rešitvah rečemo, dajmo pogledati, kako so neko vprašanje rešili v nam bližnjih razvitih državah, v sosednjih državah. In na koncu rešitev mora biti taka, da jo bodo sprejeli tudi ljudje. Morda samo še nekaj. Izvolite. Inovacija je tudi v tem, da to gibanje ne želi biti gibanje ene osebe. To ni gibanje novih personalnih rešitev, ampak prinaša nov koncept delovanja. Da se različnost v morda konzervativnega pogleda, liberalnega, jaz še posebej poudarjam zelenega, trajnostnega pogleda, da se srečuje v nekaterih na koncu sprejetih rešitvah, ki bodo Slovenija, ki je lepa dežela, da bo Slovenija postala tudi dobro delujoča država. No, se na to kažejo tudi osebe, ki pristopajo nekako k vašem gibanju, ne? Oni prihajajo praktično iz vseh opcij, ne? Kot je znano v tem trenutku v javnosti. Ne? Prav v tem vidim največji garant, da je to gibanje se pojavilo v pravem trenutku na pravem mestu. Jaz tudi trdim, da vse, kar bomo vložili v teh stikih v zaupanje med nami, se nam bo dobro obrestovalo. Če investiraš v zaupanje, potem pomeni, da greš v globino. Stvari niso enostavne. Problemi, pred katerimi stoji slovenska ali pa evropska družba, so zapleteni. Še posebej potrebujejo tudi angažma mladih ljudi, nadarjenih ljudi, ljudi, ki imajo karizmo povezovanja in sodelovanja. Mi bi radi spodbudili, motivirali ljudi, da bi ponovno vstopali v javni angažma. Zato se veselim in pričakujem, kot ste rekel, še naprej dobrih odzivov. Naša ambicija pa je in odločitev, da bomo na naslednjih parlamentarnih volitvah ponudili listo Povežimo Slovenijo, ki bo prepričljiva, imela na svojih listah kredibilne, kompetentne ljudi, ki imajo energijo, da vstopijo v javno življenje v Republiki Sloveniji. Stavite bolj na mlade, stavite na preizkušene, na znane obraze. Kako gledate na to? Pravzaprav stavimo na vse. Ključno nam je vendarle osebna odločitev posameznika, da želi del svoje strokovne in siceršnje izkušenosti ugraditi tudi v javni angažma. Mi aktivno državljanstvo zelo spoštujemo in želimo tudi politiki vrniti pozitiven pečat. Seveda, gospod Podobnik, ste pa tudi mednarodni tajnik Slovenske ljudske stranke in zagotovo dobro poznate razmere v evropskem prostoru. Kako gledate na dogodke v Evropski ljudski stranki po izstopu Orbanovega Fideza iz poslanske skupine Evropske ljudske stranke? Kako se bo v primeru nadaljnjih delitev v Evropski ljudski stranki oziroma Slovenski ljudski stranki odzvala Slovenija, torej Slovenska ljudska stranka? Boste ostali v LDS-u ali ne? Jaz sem dolgoletni spremljevalec Evropske ljudske stranke. Vsaj zadnjih 25 let jo spremljam od znotraj. Lahko vam zagotovim, še posebej pod karizmatičnim vodjenjem Wilfreda Martensa, nekdanjega belgijskega premijeja, ki je žal prezgodaj umrl, se je Evropska ljudska stranka razvila v največjo evropsko stranko, ki je v svojem delovanju pokrivala celotno Evropo. Od Portugalske, Skandinavije do Urala. Bila je močna, ko je nagovarjala in spodbujala
tudi tiste države iz tistih območij, ki so preživela pod železno zaveso, ki jih je šele palec berlinskega zidu nazaj pripeljal v normalne demokratične odnose. Zato na zadnja dogajanja v Evropski ljudski stranki gledam skrbjo. Sem zaskrbljen. Moje trdno prepričanje je, da je vodstvo te stranke, v kateri sem tudi sam aktiven, ustrelilo v napačno tarčo. Ne Madžarska, ne Poljska, še najmanj pa Slovenija, čeprav to je itak medijsko samo, bi rekel, napihnjena zgodba, je slovensko izvožena v Evropski parlament. To ni prava tarča. Bistveni izziv za Evropsko ljudsko stranko je, da ne bi se spremenila v politično stranko elit, bruseljskih elit, ki bi postale oddaljene in nepovezane z ljudmi, s tem, kar ljudje mislijo na terenu. In drugi izziv je, da živi še naprej, kot so živeli njeni očetje, De Gasperi, Adenauer, Schumann, da je Evropa bila iz dveh pljučnih kril. In deluje močno, kadar je, deluje levo pljučno krilo, torej recimo vzhodno in pa zahodno. Na vaše vprašanje, karkoli se bo že dogajalo, Franci Bogovič, naš član, zelo dejaven član Evropskega parlamenta in Slovenska ljudska stranka želi in bo ostala znotraj Evropske ljudske stranke in se bo znotraj borila za njeno vsebino in za njeno integrativnost, moč, ki jo ima za prihodnost Evropske unije. Mm-hmm. Ali se vam ne zdi, da sta se tako Slovenija kot Evropa znašli v pasti vseh hujših političnih konfliktov med tako imenovano levico in tako imenovano desnico? Kaj bi bil po vašem mnenju pravi odgovor na to zaskrbljujoče stanje? Da, ta past je dejanska, je velika, je realna. Moj odgovor je vezan morda na moje razumevanje, kako delujejo javne zadeve. Jaz trdno verjamem tudi v to, ker sem po osnovni izobrazbi zdravnik, da je organizem uspešen, človeški organizem, kadar delujeta v tvojem srcu levi in desni prekat enako močno, ali pa levo in desno pljučno krilo. Jaz sem trdno prepričan, da je tudi za Evropsko unijo in njeno prihodnost pomembno, da bi tudi v Evropskem parlamentu socialdemokratske, socialistične stranke našle sodelovanje z krščansko-ljudskimi, pa skupaj z liberalnimi in zelenimi. Ta povezava je bila tista, ki je naredila Evropsko unijo in je bila tudi garant za njeno stabilnost in da se bo odločala v globalnih izzivih pravilno. Enako velja za Slovenijo. Tukaj bi omenil izkušnjo Demosa, čeprav Demos je bil resnično velika zgodovinska politična inovacija, ki je tudi zelo zaslužen in ključen za slovensko osamosvojitev. Potrebno je iskati politične partnere ne samo v tvojem vrednostnem političnem prostoru. Pojdi na drugi breg reke in sodeluj z ljudmi in strankami, ki so morda na nasprotnem bregu. Poišči pozitivno v teh strankah. In ne nazadnje, v političnem smislu in ustavnem smislu je odgovorno in častno biti v opoziciji in v vladni koaliciji. Razvite demokratične družbe znajo te pozicije tako dobro uravnavati, da imajo obliko sodelovanja ne glede na to, ali si v opoziciji ali poziciji. In to je moja želja in upanje, da se bo to zgodilo tudi v Sloveniji. Gospod Podobnik, poglejte, Evropa se je začela povezovati potem, ko ste jo dve svetovni vojni skoraj da uničili. Kaj se bo moralo zgoditi, da bomo dojeli, da sodelovanje nima alternative? Ja, zgoditi so se mogli globalni trendi. Če na te, tukaj je velik strokovnjak, profesor dr. Ernest Petrič, ki ga izredno spoštujem, tudi kako on predstavlja, kaj je bistvo mednarodnih odnosov. Na konc koncu smo to ljudje in naši odnosi med njimi. Ampak Evropa se je znašla v tako zapletenih globalnih izzivih, pa če samo omenim vedno večji vpliv Kitajske, dogajanja, ki se dogajajo v Združenih državah Amerike, vloga odnosa med Evropo in Rusijo, če samo te omenim. Zato se mora Evropa znotraj sebe
ki je tudi v hudih demografskih izzivih, mimogrede, se mora najti intelektualne, motivacijske, zgodovinske in druge pozitivne sile, ki jo bodo zopet vzpostavile kot globalni politični faktor. Ampak seveda, manj kot 15% nas je globalno. Smo pa zgodovinsko, kulturno, duhovno bili vedno zelo močni in se je ves razviti svet se je zgledoval po Evropi. In sedaj je na nas tudi, in seveda na mlajših, zelo pomembno je, da bi se v Evropi rojevale močne, kredibilne politične osebnosti, ki bi imele v sebi tudi liderstvo, v katere bi ljudje zaupali in šli za njimi. In to je ne nazadnje tudi moj pogled tako na slovensko politiko, kot tudi na širšo politiko. Hvala lepa za pogovor, gospod Janez Podobnik. Seveda vam želim obilo uspeha pri vaši poti, tako profesionalni, kot politični in osebni. Jaz upam, da se še srečava tudi v zvezi s tem gibanjem Povežimo Slovenijo. Želim seveda, da vam uspe v polni meri. Torej, vidiva se prihodnič, takrat pa vse dobro in nasvidenje. Bilo mi je veliko veselje v pogovoru z vami. Eden od postulatov tega gibanja je tudi policentrični razvoj trajnostne, sonaravno obogatene Slovenije. In sem bil zelo vesel, da ste me povabili. Povežimo Slovenijo. Lepo pozdravljeni, dr. Lujš Prohar. Ste predsednik Medobčinskega društva slepih in slabovidnih Ljubljana. Seveda vas pa mnogi poznajo tudi kot pisatelja. V vaših knjigah med drugim so tudi avtobiografske. Na zanimiv način govorite o pogledih slepih na življenjsko vprašanje in o pogledih drugih ljudi na slepe. Kako bi morda opisali svojo življenjsko filozofijo, dr. Šprohar? Moja življenjska filozofija, kar se slepote tiče, je čist preprosta. Jaz jemljam slepoto kot spremni pojav, tako kot morajo plešasti ljudje sprejeti plešavost, tako kot morajo sprejeti ljudje to, da nimajo posluha, pa bi mogoče radi igrali kakšen inštrument, tako kot nekdo spet nekega tretjega dela ne more biti pač pilot. Ali pa inženirski tehnik, nekdo ne zna biti kuhar, ker tako naprej. Nič posebnega ne delam iz tega nobenega cirkusa, s tem, tako sem se navadil živeti in tako živim. In tako živim tudi moja družina in vsi moji znanci, sodelavci, prijatelji. Je pa res, da slepota, seveda, če gremo psihološko, ideološko, je nekaj grozljivega, skozi oči tistih, ki vidijo. Nas, ki smo slepi, za nas to nič posebnega ne predstavlja. Je pa res, da slepota zahteva pa neke zakonitosti. Mi nimamo radi sprememb, ne? Ker se je treba potem skozi na neki noga navajati, tudi na ljudi. Potem mi nimamo radi, če se nam vrata napol odpirajo, predali napol puščajo odprti in tako naprej. Da se pa nič ne moče kdo luč pozap ugasniti, ker jo bo pa nekdo drug ugasnil, ki bo pa šel. Tako da, take stvari so. Recimo, zoprni so WC-ji, ker so vsi bolj ali manj naštiman vsak po svoje. Tam je nekje je papir na levi, nekje je na desni, nekje je tako, nekje je drugačne in To so vse nove situacije, na katere se moramo slepi ljudje navajati. In to je to. Ampak in to so seveda za nas ovire. Ampak vendarle so ovire samo toliko časa, dokler mi ne vemo zanje. Ko pa zanje vemo, pa to niso ovire, ker se jim izognemo. Ne? In živimo naprej. Tako. Jaz bi rekel, da nič posebno ni, ne? Ampak to jaz govorim po 50 letih slepote, po 5 tednih ali pa po 5 mesecih ne bi tako govoril. Tudi po 5 letih ne. Ne. Ker so to te faze, kjer je treba se psihološko urediti nazaj, se je treba fizično urediti.
se je treba čustveno urediti, se je treba začrtati nek plan v življenju, zdaj je odvisno tudi kakšen je človek. Eni to sprejemajo slepoto tako, kot rekel, relativno naravno. Dogajanje za nekateri to tragedija, nekateri se skrivajo, nekateri je sram. Različni ljudje smo. In tudi tako, zato pa to ni korona. Je tako, dvakrat na dan zakašljam, pa enkrat na dan kihnem. Kakorkoli, a veste, slepota je tako naravni pojav kot vsaka druga stvar, s katero pa pravzaprav nekih velikih težav in cirkusov ni. Meni pravijo, vi imate težave z očmi, jaz imam velikih težav z očmi, že 50 let. Ne? Bolje recimo jaz tako gledam ljudi, se mi smilijo, ne vem, oni, ki imajo diabetes, ki morajo skozi paziti, kakšna je višina sladkorja, kako je z injekcijami, izolin, kolikrat, kolikrat ne. Ali pa, da ne govorijo o kakšnih smrtonosnih boleznih, ki so se ljudje za svoje življenje borijo in so skozi pod nekim določenim pritiskom. Slepci niso pod nobenim pritiskom. Ne? Mi pa živimo, kot živimo, tako do konca in tako bomo živeli. In nam ne čuda ni. Veste, slepi ljudje so zelo nesuicidni ljudje. Jaz ne poznam primera slepca, ki bi naredil samomor. Poleg tega imamo mi slepi v vseh socialnih kategorijah, tudi neinvalidskih. Najvišjo stopnjo izobrazbe. V državi Sloveniji je stopnja izobrazbe na 1000 prebivalcev 7 visokošolskih diplom. Mi slepi imamo 8,2. Potem mi, slepi ljudje, preberemo največ beletristične literature. Spet v glede na vse socialne strukture. No in tako naprej, o najmanjši suicidnosti ali pa skorajšnji ne, sem pa že povedal. Tako da, če človek nekaj želi, pa ve, kako bo to spelal in če ima energijo, da to spele in jo tudi spele, potem je to srečen človek. Je to zadovoljen. In zdaj je pa tako, ljudje pa to drugače gledajo. Če kdorkoli od vas diplomira, je od diplomiral, ker se je odločil, da bo šel na šolo in to opravil. Če pa jaz diplomiram, je pa to čudež. Bog ne dej, da še doktoriram, recimo, pa dvakrat čudež. Ne? Ampak to ni noben čudež. Jaz sem si tako želel, kot si nekdo želi avto voziti ali pa nekdo želi z zmaj leteti ali pa iz aviona skočiti s padalom. Tako sem si jaz želel imeti izobrazbo in jo imam. Tako sem si želel imeti knjigo in jih imam. 10 že, 11 to pišem. Sem si želel imeti ploščo, pa jo imam. Pa si želim z Rolling Stones enkrat igrati. Ne vem, mogoče me pa to teče šakar. Mogoče bo ratalo. Če nadaljujeva, za marsikoga je bilo pa presenečenje, ko ste se izpostavili kot predstavnik invalidov in drugih ranljivih skupin v gibanju Povežimo Slovenijo. Kaj vas je pritegnilo oziroma potegnilo k angažiranju v tem gibanju? Ja, gre za to, da smo mi tle v Sloveniji ljudje, običajni žrtve strankokracije. Vse se dogaja preko strank, naprej proti parlamentu ali vladi. Ne? In stranke dirigirajo način razmišljanja. Istočasno nam pa uničujejo vero v to, da obstaja solidarnost, da obstaja korektnost, da obstaja, tako kot se reče, moška beseda, da obstaja poštenost, da obstaja vest. Tega vsega poslanci pravzaprav nimajo v prav izobilju. Mislim, da bolj v pomankanju. Ne? In zdaj se bližajo, recimo, ko se približujejo neke volitve državnozborske, se praša ljudi, koga boste volili. Razne ankete dajo enim pač malo več, drugim malo manj.
ampak nekih 30%, nekateri pravijo celo do 45% ljudi reče ali ne vem, ali pa ne bom šel na volitve. In zakaj ne? Ja, sej tako ne bo nič boljš. Služb ni, stanje se slabša, živimo slabše, pogledajte, kakšen imamo to, kakšen imamo un. In Godenaj, jaz vprašam, Godenače, a ste bi na volitvah? Oh, to pa ne, zakaj pa ne? Jaz zato, ker tako ne bo nič boljš. In jaz rečem, seveda ne bo. Če ne boste šli na volitve, ne boste spremenili nič. Ne? Lahko, da boste napačno investirali svoj glas, ampak udeležili se boste in boste imeli pravico kritizirati. Če pa ne gledate na volitve, pa tega nimate. Tako je. Zdaj, pri meni je bilo tako, da sem jaz v življenju neki strank že zamenjal. Ampak jaz imam nad slabe vesti. Jaz pravim, pa ne dvigne roko tisti, ki kupuje samo pri Mercatorju ali pa samo pri Šparu ali pa samo pri Leclercu, kjerkoli pač. Greš tja, kjer dobiš najboljšo robo, ki si jo želiš za najboljši denar. In jaz sem isto šel od stranke, pa mogoče drugi stranki, pa tretji, ampak vedno sem hodil pa ena in ista stvar. Nobena stranka v Sloveniji nima poštenega programa o zdravstvu. In tudi nobena stranka v Sloveniji nima nobenega poštenega programa o invalidih, o ranljivih skupinah, o ljudi s posebnimi potrebami. Nobena stranka se posebej ne ukvarja s šolstvom, z zaposlovanjem. Vsi se ukvarjajo z nekaj kvazi malo ekonomijo, pa s tem, kdo bo koga spodrinil, pa kdo bo na vrh prišel, pa kdo je vse narobe naredil, kdo je kriv, da je to, to in tako naprej. In zato smo mi žrtev strankokracije in zato jaz tega ne maram. Zdaj, gibanje Povežimo Slovenijo pa izhaja iz drugačnega izhodiščnega prostora, da ne gre na zbiranje strank, ampak gre po interesnih skupinah. To so lahko te, kot sem jih omenil, ranljive skupine, lahko so to glasbeniki, lahko so to šolniki, lahko so to obrtniki, lahko so to poslovni ljudje, znanstveniki. Skratka, vsi, ki na tem svetu nekaj delajo, pa se jim včasih stranke malo upirajo, ne? Ker jih preveč dobro poznamo, kaj se z njimi godi. No, in jaz zato verjamem, da je gibanje Povežimo Slovenijo ena izmed najboljših alternativ zadnjega časa, ki bi znala pripeljati veliko več volivcev na volišča. In prav te ljudje bi lahko premaknili tehtnico na svojo stran, v svojo korist, na tisto korist, ki jo zdaj nimajo, ker zdaj od politike nimajo nič. Razen tistih nočije po Twitterih in po Instagramih in vsa ta tehnologija, ki omogoča te neumnosti in nesmisle in prostaškosti in tako naprej. No, in jaz zato zelo verjamem, da bi ta koncept lahko bil uspešen. Kar se pa že po malem kaže po nekih lestvicah medijane in teh agencij, ki pač ocenjujejo popularnost in prepoznavnost določenih strank, določenih politikov in tako naprej. Dr. Lojz Prohar, v zadnji Drnovškovi vladi ste bili direktor urada za invalide. Če smo prav obveščeni, ste v primeru volilnega uspeha liste gibanja za Povežimo Slovenijo pripravljeni ponovno prevzeti vsaj direktorat za invalide v vladi. Kaj bodo v tem primeru vaše prioritete? Ja, v tem primeru bodo moje prioritete ta, da se socialni položaj slovenskih invalidov, predvsem pa vseh skupin s posebnimi potrebami, ki si ne znajo ali ne morejo pomagati, da se njim socialni položaj ne poslabša, nasprotno, da bi se jim zboljšal. In kot sem jaz sem dolga leta služboval tudi na Ministrstvu za zdravje in sem imel za veliko stvari svoj pogled, svojo rešitev.
ni nujno, da je bila najboljša, bila pa je. In to se je začelo že z operacijskimi mizami, kjer so se razno razni ljudje sprehajali po ministrstvu in posle delali. To je čist napačen pristop. In zdaj recimo so čakalne vrste problem. Naprimer, jaz imam spet zamisel, kako to rešiti. Ne dokončno. Dokončno se bi to rešil sistemsko, ampak bi se pa omilil. Dakor, ker bi v zadnjih 5 do 10 letih je šlo v pokoj več kot 5000 zdravnikov. Jaz sem prepričan, da bi vsaj en velik del prišel nazaj honorarno delati, s čemer bi omilil čakalne vrste, kar bi bilo pa seveda za pacijente v redu in to. Ampak tega na ministrstvu, dokor sem jaz delal, niso hoteli slišati. In potem so šli celo toliko delač, da so mene ljudje, ki so študirali imunologijo ali pa so bili ekonomisti, so mene učili rehabilitacije slepih. To se pravi teme, iz katere sem jaz celo doktoriral. Ne. In to je bilo pa malo prehuda in zato sem vedel, da moram jeti, da je prišel čas za moj odhod iz ministrstva in tiste trenutek sem se dal upokojiti. Ampak nič hudega, jaz se lahko nazaj aktiviram. Jaz nisem izčrpan, jaz nisem delomrzen, jaz sem še sposoben delati še veliko let. In zdaj, ko sem poln znanja in izkušen, bi bilo škoda, da jih ne ponudim tistim, ki to potrebujejo. Dr. Lujš Prohar, hvala lepa za vaša razmišljanja, za vaše poglede, ki ste jih danes tule izpostavili in povedali. Želim vam obilo uspeha pri vašem delu še naprej na vseh področjih, posod tam, kjer ste aktivni in kar počnete. Prepričan sem, da se še kdaj srečava, do takrat pa vse dobro in nasvidenje. Hvala za obilo. Pobižimo Slovenijo s prijaznimi potmi, iskrene niti spletamo za dobro vseh ljudi. Pobižimo Slovenijo.